Danes bo pa ena čist huda žarka. Kaj bo? Žarka, žur ob žaru. A sem rečel, včer smo ga pa ful žara. Žarka pač. Čista žarka. Odkrij žar ponudbo z žar legendami. Slovenski piščančji file ali stegna 4,29 € in Coca-Cola 12 kosov 3,99 €. Lidl, preprosto več za vas.